Uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite vaš namen, uporabite meditacije kot orodja za sprožitev dogodka. Predstavljajte si izžarevanje stebra električno modre svetlobe iz galaktičnega centralnega sonca skozi naš sončni sistem, nato ta steber potuje preko sonca in preko vašega telesa do središča Zemlje. Predstavljajte si še en steber svetlobe, ki se dviguje iz središča Zemlje preko vašega telesa navzgor proti nebu k našemu Soncu, zatem pa potuje proti galaktičnemu centralnemu Soncu, kjer se na koncu poveže z virom. Sedaj sedite v dveh stebrih svetlobe, katerih svetloba istočasno potuje navzgor in navzdol. Ta stebra svetlobe ohranite aktivna nekaj minut.
Predstavljajte si, kako iz vaše čakre zvezde duše, ki se nahaja 20 cm nad vašo glavo, izhaja žarek svetlobe ter se povezuje s čakrami zvezd duš vseh ljudi, ki meditirajo. Predstavljajte si, kako vsi, ki sodelujejo v tej meditaciji, pošljajo sledeči ljubeči namen iz svojih srčnih čakr, preko svojih čakr zvezd duš in nato preko stebrov svetlobe do galaktičnega centralnega sonca. Pripravljeni smo, nemudoma sprožite dogodek. Predstavljajte si, kako galaktično centralno sonce kot odgovor pošlje energetski val, ki potuje skozi naš sončni sistem ter na svoji poti odstranjuje vso temo ter vsa eksotična orožja. Predstavljajte si, kako vi
ter ostali delavci luči sidrate ta energetski val na površje Zemlje. Predstavljajte si, začutite ter zaznajte, kako najvišja svetloba, ljubezen in enotnost tečejo po vsej Zemlji in po vsem našem vesolju. Boginja želi enotnost in enotnost bo. Zmagaj luči.